Takole, pozdravljeni v novem tednu. Danes bomo naredili še eno vajo, kako se že riše graf sinus x, potem bomo pa šli naprej na kosinus, graf kosinusa x. Takole, tule sem že pripravila eno vajo za nas. F od x je 4/3 krat sinus x. Zdaj, če se spomnite, smo rekli, da v bistvu, kar je potrebno narediti, je, da gremo po tistih treh točkah, ničle, minimume pa maksimume. Tako, pa kar začnimo. Najprej si bomo vse zračunali, potem bomo pa narisali. Se pravi, prvič gremo ničle. Zdaj, najprej moramo pogledati, kaj se zgodi, ne. Najprej pogledamo, sinus x je tam nič. Zdaj pa poglejmo, kaj se dogaja takrat z našo vrednostjo grafa. Y je, ker imamo tule 4/3, damo 4/3 krat, namesto sinus x pa nič. Se pravi, nekako risali bomo, na y je nič. Ampak za katere x se pa to zgodi? Ja, rekli smo, sinus ima x na vsak pi. To napišemo tako, k krat po pi, kjer je k element celih števil, ne. To pomeni, za vsak pi ima ničle. Tako, potem druga stvar so na primer minimumi. Minimumi so tam, kjer je sinus x enako -1. Kaj se pa zgodi takrat z našo celotno funkcijo? Ja, to je pa 4/3 krat, namesto sinus x damo pa -1. Za katere x pa bo to? To bo za x, ne, ker je tukaj x, damo x je. Za katere x smo rekli, da ima minimum? Tam, kjer je sinus x najmanjši, se pravi, smo rekli, lahko rečemo minus pi polovic, plus, tukaj je pa perioda malo večja, ne, pa 2k pi, kjer je k spet element celih števil. Tako, in pa še tretjič, imamo maksimum. Maksimum, največja vrednost sinus x doseže, ko je 1. Kje pa to rišemo? Y je 4/3 krat, namesto celega sinus x damo pa 1, se pravi na 4/3. Okej. Za katere x pa ima sinus minimume? Ja, tole noter v sinusu mora biti, a ne, x je, mora biti pi polovic plus 2k pi. To je v bistvu po formuli, ne. K je element celih števil. No, in nič lažjega, zdaj najprej mogoče si narišemo vse meje za ničle, za minimume pa za maksimume. Se pravi, 4/3, to je 1,1/3, to bo približno takole nekaj, ne. Vi to črto delate črtkano in pa še minus 1,1/3 bo pa tule nekje. Tako, vi to delate črtkano. Zdaj pa dajmo še zdaj, kje pa so ničle? Mogoče si ničle bojo pa na tej črti, ne, zato ker je pač x nič, tule rišemo, x je nič, a ne. Okej. Zdaj pa dajmo še narisati na koordinatno os enote. Rekli smo, enote so malo drugačne, a ne, niso čisto iste kot pri navadnem grafu. Pi je približno približno 3,14, zato bomo mi vzeli, da je en pi enako 3 enote. Pi je 3 enote. To pomeni, če je tule nič, potem gremo 3 enote, 1, 2, 3 v desno in je tule pi. In gremo naprej, 3 enote sta 2 pija, gremo naprej, 3 pi in tako naprej. Potem pa še nazaj, imamo pa minus pi, minus 2 pi, pa tule še pri 3 pi, ne. Okej, zdaj bom pa jaz z recimo, ne vem, z zeleno risala graf. In sicer najprej bomo naredili pikice, kje so ničle, a ne. Ničle rišemo na nič, se pravi, to je ta os,
zato ker je y nič. Kje pa so? Če bi bil k nič, nič krat pi bi bilo nič. Se pravi tule. Če bi bil k 1, 1 krat pi bi bilo na pi. Na vsak pi so ničle, ne? 3 pi pa nazaj. Rekli smo, vi imejte vsaj od minus pi do pi. Tako. Okej, to so naše ničle. Za minimum pa za maksimum smo pa rekli, dovolj je, da določimo enega. Pa bomo zdaj recimo minimum. Minimum je na minus pi polovic. Pogledamo, kje je minus pi polovic. Med nič pa med minus pi na pol, tule, je minus pi polovic. Ampak, problem pa imamo. Zakaj imamo problem? Ker mi ne smemo zdaj risati na y je nič. Tole nismo napisali do konca, je minus 4/3, ne? 4/3. Še tablica ima dosti, ne? Hvala Bogu, da bojo kmalu počitnice. Okej, poglejmo zdaj. Črta za minus 4/3, to je tale, ne? To je za minimum. In zdaj imamo mi tule minus pi polovic. Pri minus pi polovic moramo narediti pikico na črti za minimum. In če pogledate, dobimo en hribček. Oziroma dolinico, no. Zdaj pa hribčki pa dolinice se izmenjujejo, in sicer točno na pol med ničlami, se pravi recimo med tole pa med tole, je spet polovice. Ampak zdaj, ker smo imeli tu dolinico, moramo iti tukaj na hribčeka, ne. Evo, in imamo zdaj že en celoten val, eno periodo, in gremo naprej spet med obema ničlama na pol, ampak na črti za minimum, ne. Zdaj spet naprej, tu bo pa na črti za maksimum. Okej. Takole. In gremo naprej. Tule. In na črti za maksimum. Tako. To je dovolj, ne. Zdaj 4/3. V bistvu ni pri tem grafu nič druga, kot da vi poznate tele formule, kdaj so ničle, kdaj je minimum, pa kdaj je maksimum. To pač mora biti zaradi neke matematične organiziranosti napisano, drugače pa v bistvu nam že vse pove to, kje so ničle, kje so minimumi in kje so maksimumi, ne. To je vse, kar nam pove tole, kar moramo vedeti. Dobimo ničlo za maksimum, ničlo za minimum. No, saj veste, maksimum mora tu pisati, a ne. Crknjati. Bomo videli, kaj bo. Okej. Se pravi, in to je to, ne. Minimum imamo tu, ničle imamo tu, maksimum je tu. Potem pa mora iti navzgor, pa navzdol, pa navzgor, pa navzdol, ne. Tako. To se je pa odločilo sodelovati. Poglejte, kako je zdaj lepo. A ne? No, okej, noče več sodelovati. To je to. Zdaj bomo pa šli na graf kosinusa.